Aste vi Janez Novak? Ne. In vaš naslov je Blaj Vajsova 4/20? Ne. Ja, pa vam pa jaz ne moram pomagati. Ampak če je bila škatla očitno dostavljena na napačen naslov, ne? To pa ni mogoče. Kako ni mogoče, če on ni Janez Novak? Ja, jaz res nisem Janez Novak. Tukaj se mu izročamo pošiljke. Če škatla fucking ni naša, no? Stari. No, dejmo, fanta, odstranta se. Ne, pravico moš biti tukaj in tukaj bova, dokler nama ta ženska ne vzame tukaj, tukaj ne... škatla.